Prihajajo zdravi in za delo sposobni ljudje. Ljudje, ki svoje stiske ne pripisujejo usodi ali nekakšni nesreči, temveč nesposobnosti države, da bi z vsemi pravnimi sredstvi preprečila nezakonitosti in tajkunske prevzeme. Moram reči, da sedaj ljudje ne jočejo in prosijo, temveč so jezni. K nam prihajajo ljudje, ki so še včeraj imeli delo, skrbeli zase in za svojo družino, morda najeli kredite in zgradili hišo ali kupili stanovanje, sami poskrbeli za svojo eksistenco, svojim otrokom omogočili izobrazbo in razvijanje talentov na kulturnem in športnem področju. Vsi vemo, da človek ne živi samo od kruha. Ljudje potrebujejo marsikaj drugega. Danes za te ljudi ni rešitev socialna pomoč. Morda kratkoročno, to sigurno. Na dolgi rok pa je to siromašenje naroda in načrtno vzdrževanje revščine. Mislim, da tega si v naši lepi Sloveniji ne želimo. Morda le nekaj konkretnih številk, jaz sem človek, ki rada govorim z dejstvi. Samo v letošnjem letu smo pri Karitas razdelili ogromne količine hrane. Morda samo hrane evropske skupnosti, ki jo dobimo iz intervencijskih zalog, to je številka 1.876.000 kilogramov. Našo pomoč mesečno ali občasno prejema 150.000 oseb. Vrednost pomoči je v lanskem letu, imam podatke, presegla 7 milijonov evrov. Samo od Karitas. Seveda brez prostovoljnega dela, ki smo ga sodelavci opravili, moram reči, v izredno težkih razmerah. Veliko še pomoči drugih vladnih organizacij, tako da tem številkam lahko prištejemo še velike druge številke. Morda bi se ob teh številkah kdo vprašal, če je imela Slovenija katastrofo. Kajti take številke smo vajeni tam, kjer se dogajajo nesreče. Res smo imeli poplave, neurje, toda največja slovenska katastrofa je nepravična razdelitev dobrin. Nepravična razdelitev bremen, drug drugega moramo podpirati. Predvsem pa to, da v propadlih podjetjih na ves glas seštevamo reveže, kar vzbuja med ljudmi tudi en pridih neperspektivnosti. Bistveno manj pa govorimo o vzrokih. O vzrokih, ki so nas v to stanje pripeljali. Vsi vemo, da je dostojanstvo človeka, da svojim delom zagotovi svoje preživetje. Sedanji način reševanja socialnega stanja v državi pa vodi razvrednotenje in ponižanje človeka. Na eni strani in poveličevanje kapitala na drugi strani. Kapitala, ki izginja morda v žepih posameznikov ali pa obstaja samo na papirju. Za konec bi rekla, da ljudje na terenu, ki so delali v propadlih podjetjih, poznajo imena in priimke. Poznajo ljudi, ki so jih v to stanje pripeljali. Zato, spoštovani novinarji, bom izkoristila danes priliko in velika prošnja za vas. Ko boste opravljali pogovore z ljudmi, socialno ogroženimi ljudmi, jih malo manj sprašujte, kaj kuhajo in če imajo za jest, vprašajte jih raje, kdo je vse to zakuhal. Hvala lepa. Tako da boste jim ustaličen se prav lepo zahvaljujem za te besede. S temi besedami smo mi zaključili drugi del tega našega srečanja. In sedaj prehajamo na tretji del, tukaj je tisti del, ko imate besedo vi predstavniki medijev in javnosti, da gospodu nadškofu in pa članov komisije zastavite svoje vprašanja. Tako kot običajno vas lepo prosim, da se najprej predstavite, veste, kateri medij zastopate oziroma predstavljate, komu namenjate tudi svoje vprašanje. Obenem vas lepo vabim, da ne bo vsebina vaših vprašanj omejena na samo izjavo. Tako da beseda je vaša. Če imamo kakšno vprašanje. Karmelina postanja štopterem. Jaz, glede na to, da sem naučitelj, se dotaknem tudi teh reform od tega. Me zanima, kakšno je vaše stališče do napovedane reforme, pokojninske reforme? Kot je že bilo rečeno,
reforme so nujne. Iz čisto preproste računice, tisto, kar je najpomembnejše, pa je pri tej stvari in pri drugih reformah, ki zadenejo nekatere ugodnosti, ki smo jih lahko uživali do sedaj in ki jih v prihodnosti ne bomo mogli več, vsaj nekaj časa ne, da se ustvari čim širši družbeni dialog in da te reforme niso naložene od zgoraj, čeprav so samo po sebi utemeljene, upravičene z ekonomskega in vsakega drugega vidika, ampak je zelo potrebno, da jih ljudje sprejmejo, da jih sprejmemo, se pravi, da razumemo, da je tako treba. Verjamem, da je pri naših ljudeh toliko tudi razumevanja in zavesti solidarnosti, da moramo vsi nositi breme težav, v katerih smo se znašli, da bi se zelo širokim socialnim dialogom dalo doseči, da bi ljudje sprejeli potrebne reforme, tudi tiste, ki bodo jih prizadele. Seveda pod pogojem tudi, da bo prizadelo, da ne bodo samo eni prizadeti. Najhujše je, če imajo potem občutek ljudje, da so pač eni žrtvovani, drugi pa tega bremena ne bodo občutili tako, kako nekateri. To se mi zdi, da je pomembno v teh stvareh. Da je breme pravično porazdeljeno. Dobro. Še kakšno vprašanje? Na mene so zmeraj Sloveniji že tako napete, da bodo cilj eskalirali neke širše krizne konflikte, da pošle ljudmo v Evropi. Jaz ne bi rad bil prerok nesreče. To se pravi, jaz upam, da ne. Sicer nekateri, ki se poznajo, pravijo, da je socialno stanje, pa tudi pomoč, ki jo nudimo v Sloveniji, še vendarle sorazmirno z drugimi evropskimi deželami dobro, da še vendar uspevamo nekako preprečevati tisto najhujše, če je to res, hvala Bogu, ampak prav gotovo pa je, da nam je potreben, kot sem že prej rekel, en širok družbeni dialog in samo ta lahko prepreči tudi take izbruhe nezadovoljstva. Pa mogoče še gospod, ne vem. Ja, dejstvo je, da se v zadnjih letih pri velikem delu populacije kopiči frustracija in jeza. S tem se lahko vsi strinjamo. Ravno tako je dejstvo, da se zelo malo naredi, da bi bilo ti jeze in frustracije manj, oziroma da se bi začele ta prave rešitve iskati. To pa dolgoročno gledano ni dober znak. Tako da jaz nočem biti fatalist ali pa napovedovalec nesreče, ker tudi ni potrebe ta trenutek za to, ni pa ta pristop pravi. Dejansko v temelju bi potrebno v naši družbi sprejeti drug dogovor, drug način reševanja teh problemov, ker dosedanji način se je očitno izkazal kot neuspešnega in dejansko ne vodi nikamor oziroma ne vodi k rešitvi problema. Hvala lepa. Dobro, naslednje vprašanje. Tukaj ste med temi povdarki govorili tudi o nepopravnosti organizacije, ki delajo na področju humanitarnega področja. Me zanima, ali ste videli kakorkoli na spremembo zakona o rdečem križu, ki je zdaj nedavno zelo veljavo in nalaga občinam, da sklepajo finančne sporazume za organizacijo rdečega križa, ker verjetno zmanjšuje razpoložljiv denar, ki bodo občine dajale na razpise za humanitarne in socialne projekte. Ja, jaz bi v tem kontekstu odgovorila, da ne gre se za kakšno rivalstvo ali pa vojno med nami na Rdečem križu, daleč od tega. Vsi smo potrebni, vsi imamo svoje poslanstvo. Bi pa želela res, da je enakovreden in enakopraven pristop.
Če se naloži občinam, da zagotovijo sredstva za delovanje, mislim, da je enako potrebno zagotoviti sredstva za delovanje ostalih, kajti samo ena organizacija ne bo vodila do ciljev. Tu mora biti več ljudi, mora biti konkurenčnost in potem bomo delali dobro. Moramo pa imeti tudi pogoje. Če govorim sedaj, ko prihajam iz področja Primorske, iz Koperske Karitas, pri nas razen računovodki in njene socialne delavke ni zaposlen nihče na celem področju Primorske. Vemo pa, da vizavi nas na področju Rdečega križa ali pa tudi drugih organizacij so zaposleni ljudje. To delamo prostovoljci in pričakujemo, da bodo pogoji našega dela vsaj približno enaki. Na tistem področju, ko imamo skupne programe, to govorim o pomoči ljudem v stiski. Dobro. Posebno vprašanje, še že vprašanje. Glede na to, da je v bistvu izjava več manj vezana na pač pravno socialno državo, kako to, da se vključi pod šesto točko poudarkov, vključno tudi okrepitev in zaščito vrednote klasične družine in družinskega življenja, ki je mogoče pač ni to vezano na socialno in pravno državo? Glede, v kontekstu socialne varnosti ljudi se v preteklosti in tudi danes se tudi vedno bolj kaže, da je družina tista skupnost, kjer je solidarnost najbolj iskana. Namreč treba vedeti, da mi lahko socialno stisko ljudi lahko rešujemo znotraj različnih socialnih sistemov, znotraj raznih transferjev, raznih oblik pomoči, vendar redko vdaje se pa pravzaprav vrednoti, pomoč, solidarnost, ki preveva same družine. In zato se nam je zelo zelo pomembna stvar, da ko govorimo o socialnem stanju v državi, da se ukrepi tudi vloga družine. Tukaj seveda gotovo je treba omeniti tudi predlog, oziroma ta okvir predloga novega družinskega zakonika. Mi smo prepričani v komisiji, da je zakonska zveza moškega in ženske ter družina, ki vključuje, če to mogoče tudi otroke, najbolj primeren kraj, tudi z tega vidika najbolj primeren kraj za izkazovanje te solidarnosti. In veste, da družbe najlažje prenašajo to vrstne stiske ravno tam, kjer družina opravlja to svoje zelo pomembno poslanstvo. Še kakšno vprašanje? Dobro. Torej, spoštovani vsi navzoči, glede, s temi besedami bi zaključil današnjo tiskovno konferenco Komisije pravičnosti in mir, ki smo jo naslovili, kjer smo obravnavali izjavo z naslovom Državljani imamo pravico do pravne in socialne države. Ob zaključku se prav lepo zahvaljujem gospodu Načkofu, monsignorju dr. Antonu Stresu, gospe Jožici Ličen, gospodični Mojci Perat in pa gospodu Ivanu Kukarju. Prav posebej se lepo zahvaljujem tudi gospodu Nunciju za navzočnost. Posebna zahvala gre tudi družini, ki nam je prijazno vstopila ta prostor za to srečanje. Ne nazadnje pa se zahvaljujem tudi vam, gospe in gospodje, da ste se udeležili te predstavitve. Želim vam res lep in pa prijeten dan in upam, da se vidimo naslednjič na eni od naših prihodnjih tiskovnih konferenc. Najlepša hvala.